Prvi in osnovni cilj je bil ozaveščanje, kaj pravzaprav pomeni totalitarizem, kaj pomeni pravzaprav razvrednotiti človeka kot bitje. Zapravo, ideja je bila ponazoriti, kaj to pomeni 6 milijonov žrtev holokausta. Zdaj, druga stvar je bila pa ta, da nekako pritegniti dijake, da pravzaprav ustvarijo neko zgodbo na plastičen način. Glavni cilj je bil seveda zbrati teh 6 milijonov ladic, ne, ki bi jih potem na koncu seveda postavili v neko instalacijo, ki bi imela, sama po sebi bi govorila zgodbo, ne, in dejansko je. Ne. Prvotni cilj je bil seveda, da vključimo naše dijake, učence. Namreč drugače bi bil projekt malo tudi sam sebi namen, če ne bi mladi vključili v ta projekt. Vključena ni bila samo ta šola, sodelovalo je ogromno osnovnih šol, tudi srednjih šol, ki so izdelovale ladice. Na koncu pa se mi je zdelo ključnega pomena, da naši dijaki to vidijo, da jih v bistvu na nek način doživijo zgodbo holokausta, tragedijo, zgodovine skozi neko izkustveno učenje. Takoj smo vedeli, da bomo ta papir uporabili kot odpadni material, ki ga bomo prodali za star papir in ga seveda potem tudi porabili za dobrodelne namene. Mogoče številka, ki je sama po sebi, povem, več kot 5000 evrov se je nabralo. Ne? Tako da je to res bil kar precej velik zalogaj papirja. Na tak način se v bistvu spodbuja aktivno državljanstvo, da vzraste v dijakih preko nekih vrednot, preko tega, kar oni opažajo okrog sebe in potem znajo to nekako osmisliti, da se organizirajo, da začnejo, ne vem, participirati v različnih pobudah. Ne? Kot razred smo prvo sestavljali ladice, jih zlagali, potem sem pa kar dosti pomagal pri zlaganju teh ladic iz različnih razredov dol v klet. Potem smo imeli pa organizirane različne dneve, ki so prišli z kombiji in smo ladice pretovorili v bistvu na kombijo, pa smo jih peljali na Tezno, tam v to skladišče. Potem pa še v Teznem, potem toto sestavljanje ladic in ko vidiš takšno maso ladic, se malo zamisliš na totem celem, kaj se je zgodilo v preteklosti. Kar se meni zdelo najpomembnejše je to, da smo začeli medgeneracijsko povezovati ljudi. Ne? To so delali od tistih najmanjših, ne, ki so komaj da shodili, ne, in do tistih starostnikov, ki pravzaprav so za sabo že imeli celo zgodbo svojega življenja. Tako da najpomembnejša vrednota v celotnem projektu je bila ta solidarnost. Ne, to je tisto, kar se mi zdi, da sodobna družba zgublja. Skozi ta projekt se absolutno krepi aktivno državljanstvo, to, kar je v bistvu postalo obvezni predmet na vseh srednjih šolah za tretje letnike. Pri našem projektu smo razmišljali o kompetencah v trajnostni razvoj, zaradi tega, ker se zavedamo, da je to vse bolj pomembno. Pri ukrepanju za trajnostnost bi izpostavila predvsem kolektivno delovanje in politično organiziranje oziroma politično delovanje. Ne? In ko rečem politično delovanje, zdaj ne mislim delovanje nujno v okviru nekih obstoječih institucij, ampak onkraj tega. In mislim, da se to pri mladih že nakazuje. Ko si del nekega takega projekta, pa sodeluješ, pa pomagaš, se ti zdi, potem začneš ozaveščati vse to. In se mi zdi, da to so eni trenutki bili, ki jih ne moreš kar tako pozabiti in jih tudi nikoli ne bom. 6 milijonov pred tem se mi je zdelo kaj neka cifra, v glavnem nič kaj takšnega. Ko sem povedal, v bistvu, koliko je to, zdaj na projektu ladic v pravem življenju ljudi, pa res se malo zamisliš, streseš, res nekaj nepredstavljivega. No? Vkolikor bo ta solidarnost med različnimi generacijami najpomembnejša vrednota naše družbe, da potem se ne rabimo obadati, da naši mladi ljudje ne bi bili kos številnim izzivom, ki jih prihodnost prinaša. In mislim, da so nekateri ali pa večina dijakov, učencev, ki jih jaz poznam ali z njimi preživam dneve, zelo dobro pripravljeni. In mislim, da smo lahko optimisti in da imamo generacije, ki bo mogoče bolje celo poskrbela za ta svet, kot to počnemo mi.